John Arch, Master Chief. Že zdaj šimo šanca, ki je bil v zmrzovalniku, ker ni fajn, da je preveč mokar šanc. Levo so šli tako. Ker potlej rata... Pač fora je, da se ole, pa se pa ole cvrči, imaš lahko kuhno upacano, pa še boljši, če bo tako. Sploh pa zahodcov se. A ja, imamo pa domačega pšanca, no ga je ena strališa, pa niso. Kaj veš, kje da shoutouta pšance? Ženski. Domače, pravno. Ne, ima mi. Nobenih tih. To je fotar, že ste. Če kdo hoče fotra, daš na tem. So pa, odkar so bili zaklani, do zdajle je približen minil ene 6 dni. Kobi. Ja, ja, direkt sproti. Svej, vstaj. Sami profesionalci tukaj, da nam bo nisko. Kaj radik, pa bo ti. Glavno dajemo popr, garlic powder, češnjev prah, slovinsko. Kar ga ohem. Hot sauce. Challenge malo v bistvu. Shoutout tvoj ima. Zato da nekaj je pozabila. Mojt mi je pozabila dati umakco. Vse začimbe, kis, ole, vse je doma pusla. Tako da. So, to mi je zrihtalo, to mi je zrihtalo, vidim. Dobro, da imamo, da sem brnesel eno škato od Sofim Bosovih iz Južne Amerike, neki. Tega imamo, jaz sem imamo pretiravo. E, dobro, pretiravi ste, sad nam znaš čega. Ne, pač. Se bo pomalo se ve. Imamo smešno. Ja, ja, ali. Bum. Saj, to pa že pride, da. Je muzika, stari, kima. Vse so dobro, stavite, veta hlavite. Dobro, on je bolj. Lame, Finn Boss, lahko bi sponzor bil. To Finn Boss, sponzor, prosim. Da, dvojna bi malo bolj, ne? Te on je, ne bi tako dobro. Ta škola po mojem reda. Debne vam metem tega, pomešal vam, dokaj je približen, vse ne gre. Ja. Vse dokaj se približen, da ne more se več dati. Pa pa nam je zda pomivala, samo tega da daš, kaj tak se lahko na tega malo. Te igra, če boljš koja. Ja, hvala. Pa dala kom 2, 3. Ti hvala 9? Ne. Ja. 9. Hvala 3. Saka. 3, 2, 2. Sila. Ja. Je pa pa zdaj 3. 3-3-3. A, 3-3-3. Ja, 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 mislim. Ja, dobro, da sem mislim tako vajde, da vam slag zva da bi. Zdaj tega. A ja? Ti me kaj ne bi. Zdaj, ule, ule, trožnik. Da veči. Čok, ta najmanjši trožnik v dame. Uizi, uizi, ne upa, pa ne preveč. Ne, sam pač to sem že delal in vem, koliko rabaš za eno, veš. Ne rabaš to koliko. Daj pa od tega, da nekaj, taj bolj. Taj bolj, ja. Sweet jalapeno sos, 3 od 10. E, ta res 12, taj res 12 smo delali, taj čez listico. Alo, 10 je listica, uli 12, u izi. Ta res moraš nekaj tega probati. A ja, tega spok še nisem probal. E, daj u izi, daj ono, daj izkaj, kaj te pobrali, tukaj, no. Tega smo zdaj dal noter. Za celega tega pojezil pa kar vodo šmugo za te zadnje dva, varem. Homo, vejil. Zdrave, pa. Češ so še pusi, tle. To je češ. Pa so pa dobri. No, me spani pehoč, pač. Hoč. Ne kupam pa. Ne, pač vroče. Koliko? Sam tako, da bi pekoč pa tvoj nije. Ne, nije. Pač sedaj zranje. Dobri so. Smoky hot sweet sauce. Stedni. Naslednja zadeva.
In ga so eno rundo so prej že, a so zdiknul gor še vedu. Ja. Zdaj. Ajde, no, dobro. Bravo, nisem videl. Ja, damoš več? To je bila šala. Sem jedel equal. Jo, cool. Izenačeno je. Sem jaz nekaj. Gožde umaru. Da, ne. Da je to kle unge, da bo. Ne. Drga, nisem onak, da greba. Glavne. Ne, kad ne. Ja pa šla jes. Če meni, ali pa nekaj na predavnih, ali pa nekakšnih izbitih, v parih nekaj ne bo. To je že kar tukaj, sem nizo, basically. Umirava. Čeprav sede. O, boljše. Ima ročko. Kaj zagra? Škoda me. Fak je dobro mak. Bolano mak, res. Good job. Fin boss. Bolano, dobro. Yes. No, malo se ga pa začuti bolj, kako prišli mi mak, nisem jaz nekaj. Lih prav se začuti. A fin boss. Sliho ga rado bo. Ja, ker nisem več mesal, ampak sem samo... Mrako. Sem samo... Fin to. Čakaj te. African Ghost, neš pa še čakam. On bo pa... Na življenju smrt. No, po mojem mena, da je hudo. Fin boss. Če bom res lahko povedal, very good sos, hot sos, dah sponsor, da naredite. Da bo še malo sruho. Dobar je. Je, Kom ga ne pa je sruho. A pa je še. Kva se zdaj pogruntal? Dojavo, babe, umirte se. Znači, da pa. Ma sem ni zatiral sam. Tako. To je šakira. Tak je tam se rada je. Jan Bergus. Jan Ar, pardon, Jan Pika Ar. Spadio, ideja. Jan Pika Ar. Jan Pika Ar, Instagram, ideja na Fajda. To je to. To je to. Babi. Na koncu ima. To je Butan, da. Se ga imaš. Kaj najbolje bo... Oh, Jesus! Ti ga imamo največ! To ni šlo za njih največ. Ja, pa kaj me šlo ga? Več kot sva mrža gleda. Ja, sem čuo, da se kada ga zavohaš, ja? Ja, kada ga zavohaš, da je te bubu. Glavne, sidemo 10. Easy job. Nam je bilo to v bistvu zelo okusno še. Zdaj moramo eno tako musko. Pojači, pojači. Oh my god, že videl je to masko čist druga. Jaz sem samo bil za prsa, pa sem čest. Reče, ko pčiš moj jezik. Tega ni šans, da boš leš skos. Pred vode. Še to, en kozarec malo. Je bolj mi toplo, da mrzlo, kaj bolj mi? Mrzlo, ledeno mrzlo. Kozarci vode. No, mrš. Šta, mišljenica čokoladi? Ajde, gra. Čekaj, boš. Daj moj. Da manjš ga sem zgel. Ja, najprej, da les deb. Tip tega deb, no. Je drugač tega za okus. Ja, sva jaka, ni sva jaka. Kada najprej eno gris naredila, pa se pojde došla. Mogoče. O, fuck. Moče to malo pametne, da je. Kjer ga boš meni? Tega, ne, sve moj ti unge čuži. Stari. Hulk. Koji još čuti okus u drugaču? Ja, čuji za ruke. Okej. Ali da ga bova?
prehaja nazaj, prehaja. Ja, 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 zgine več, kam. Prehaja. Pa če jaz bi probal. Ja, da, sem tako. Pa res malo. Ne, malo. Tukaj prej. Malo, malo. Fuck. Kot čist malo. Jo, bom samo rdišil v facu, da se čivo razdobiti. Glega, da ki imaš sluh. Da bi nekaj drugi počal da paze. Ej, dobro, dobro. Piščanca, ribe. Stojke! To stojka! Bolan! Oh! Stari, na stejnici stojk pa tole. Pizdarina, res. Poskusite jo z azijskimi in afriškimi jedmi. Krivni sir im dodajte koriander ali petršilj. Finbos. Svaka čast. Svaka čast. Hudo dobro, res, bravo. Bravo. Ja, če da. Ta je ful dobar, ta je pa pač. Evo piše, sistema afriški, ghost chili, 32%. I ghost pepperi so ta drugi najhuji. Najhuji so Carolina Reaperi. Ja, Reaperi. Znam taj, taj... Ja, prijavno. Veš koji ba tis... Veš koji jes lahko za jednog zajedca mlade preživiš? Zada sam bez pio dva mlijeka. Dva mlijeka, uzi. Fuck. Če nako... Če... Ponavati će ful ko zla za tih ful to pekočih. Ne zaradi tega, kako je pekoč, ampak zaradi tega tuk na tuk stvari f***a žlata. Za ruke poznaš, nekaj. Škoda zdaj. Oh, fuck. Zdaj pa spravila, pa ga jest. Vajanje, Finbos, tole, pekoče omake. Veselno bi z Janom kršen spundosla sprijela kršni pekoče omak.
ki so še bolj ekstremne kot to, ali pa da so še bolj okusne. Ne. Čeprav to mora biti moja. Glavne. Stokaj še malo od tega. Filmboss, svaka čast. Ne, ves pa bom pojedel. Baz, ja ne strinjava, da sem naredil zelo dober produkt. Okusno. Koda. Napaka. Če te mešal, daj pa, da je ful ekstremno tekoče, raje ne na konče malo vzet. Kot se. Glavno tekoče. Tako da... Ne tole samo posvopaj. Mi z Janom vse poslavljava, čaka na še postavljanje kuhinje in lepo se vrte folk.